ovih radijskih komentarjev, ki so duhoviti, preostreni, polemični in se jih splača poslušati, četrtih, ne, na celoškem, na slovenskem programu, najprej Radio Korot, na Radio 2, je dosegel na področja seveda prava in politike, ampak ne samo na področje dvojezičnih napisov, tudi drugih manjšinskih prvic rade v uradnem in sodnem postopanju rade slovenščine, pa nekaterih prav praktičnih, recimo evropskih zadev, ki se malega človeka dotikajo. To so kratka besedila, na radiju nekaj minutna in se jih splača izbrati, prebirati ali koncentrirano, ali pa vsak večer eno za to, da ne zaspite prehitro. To bi bom prosil. Spoštovani, res je, to so pravzaprav radijski komentarji. Naprosili so me, mislim, da davnega leta 1998, če bi lahko kot odvetnik, kot pravnik vsak teden pač oblikoval nek pravni kotiček. Pravzaprav ni bilo nič političnega mišljeno s tem, se pa zelo hitro razvilo v neko politično zadevo, pravno-politično. Komentari nikoli niso bili mišljeni pravzaprav za objavo v obliki knjige. To so tedensko aktualne zadeve. Ampak samo dejstvo, da so sedaj vendarle izšli v obliki knjige, dokazuje, kako malo se na Koroškem spreminja. Ker so zadeve, ki sem jih tle pokomentiral pred 10 leti ali še prej, žal v veliki večini ravno takšne tudi še danes. Zdaj seveda, tile komentarji imajo vedno neko specifično, malo, detaljno temo. In o tem vam danes ne morem kaj pripovedovati o nekih detaljih. Lahko pa poskusimo narediti nek pregled vsega, neko esenco teh komentarjev. In ta esenca, ki avstrijski manjšinski politiki nas pač pripelje do vprašanja, kakšen je načeln odnos Avstrije do te svoje slovenske manjšine na Koroškem. Tu imamo dve možnosti. Avstrija se lahko priznava k tej manjšini, jo pospešuje in skrbi za njen obstoj in razvoj, kot je to zapisano v avstrijski ustavi v členu 8, drugem odstavku zveznega ustavnega zakona. Ali pa druga možnost, Avstrija lahko še zmiraj se ima za nemško nacionalno državo, kjer je manjšina moteč faktor. In če si ogledamo, kako se izvajajo določila avstrijske manjšinske zakonodaje v praksi, potem se žal potrjuje, da je res slednje. Avstrija se ima še vedno za neko nemško državo. Avstrija se še vedno ni spoprijaznila s tem, da bi dolgoročno ali trajno znotraj njenih meja ostala neka slovenska manjšina. Mislim, da se to da nazorno pokazati na par zelo kratkih primerih. Najprej enkrat, če si ogledamo izvor avstrijske manjšinske zakonodaje. Odkot prihajajo zakoni, ustavni zakoni, navadni zakoni, ki se bavijo z manjšinsko zaščito. Avstrija vse do danes sama od sebe ni sprejela niti enega manjšinsko zaščitnega zakona. Vse, kar imamo, je mednarodnega izvora. Vse, kar imamo, izvira iz pogodb, katere je morala Avstrija podpisati, da je spet postala suverena država. Najprej
Saint-Germainska pogodba po razpadu Avstro-Ogrske monarhije, potem Avstrijska državna pogodba po drugi svetovni vojni. Prepiramo se, če veljajo še določena določila iz monarhije, ko je Avstrija bila in se tudi sama razumela kot večnacionalna država. In med tem imamo nekaj pogodb evropskega izvora. Ampak Avstrija sama od sebe, avstrijski parlament sam od sebe ni sprejel niti enega določila, ki bi se bavil s tem, dajmo, zaščitimo tole našo slovensko manjšino, dajmo jim mal nekaj več možnosti, olajšamo jim življenje. Tega Avstrija ni naredila. Isto govorico govorijo tudi številni detaljni primeri. Denimo diskusijo o dvojezičnih tablah, ne bom jo ponavljal, teče že zdaj od razsodbe ustavnega sodišča 10 let, doživeli smo razne uradne predloge, kako bi se dalo to vprašanje rešiti. Najprej je zvezni kancler Schüssel predlagal 147, napisal zmeraj gre za števila, pol je bil predlog 141, pol 163, zdaj že spet nekaj vmes se dogovarjajo. Noben od teh predlogov seveda nima opravka z razsodbami ustavnega sodišča. Če bi razsodbe upoštevali, bi morali postaviti bistveno več. Ampak, če ta diskusija že poteka 10 let, zakaj potem je še vedno uradno predvidenih samo 93 krajev za dvojezične napise? Zakaj jih že niso zdavnaj postavili tistih 147, ki jih je vlada predlagala že leta 2002, ali pa vsaj tistih 141, ki so jih celo objavili v Zveznem zakonskem listu leta 2006? Zakaj avstrijska vlada ne naredi vsaj tega, kar sama misli, da bi bilo prav? Ker izsiljuje, ker hoče imeti podpis koroških Slovencev, da če bojo postavili te napise, potem je debate konc. Samo če bojo koroški Slovenci pridni, če se bojo odpovedali nadaljnim zahtevam, potem bojo dobili te table. Če bojo pa trmasti in ustrajali, da je treba spoštovati državno pogodbo in ustavo, potem ne dobijo nič. To kratko malo ni odnos do manjšine, katero hočem ohraniti, temveč to je dokaz za to, da gre za to, kako bi dal tej manjšini čim manj. Drugi primer, uradni jezik. Povsod, kjer imamo v Evropi narodne manjšine, se seveda stavi tudi vprašanje uradnega jezika in običajno se rešuje tako, da se pač določijo uradi, kjer je možno uporabljati tako večinski jezik, kot tudi manjšinski jezik. In pri teh uradih se pač lahko vsak posluži tistega jezika, katerega pač hoče. Se pravi, urad je definiran, ne stranka, ki to hoče. Pri nas je to drugače. Pri nas imamo sicer definirane urade, kjer je možno uporabljati slovenščino, ampak dodatno pa je še definiran pogoj, da to velja samo za ljudi, ki prihajajo iz določenega kraja. Ne sme se vsak posluževati slovenščine pred denimo deželnim sodiščem v Celovcu, temveč samo tisti, ki prihajajo iz Plibrka, Brovl in Železne Kaple, iz okoliše v teh treh okrajnih sodišč, drugi pa ne. Se pravi, kakšen odnos do manjšine je to? Sodišče mora biti v stanu uradovati v slovenščini, pravzaprav bi mu moralo biti čisto vse eno, kdo izraža to željo in kdo se hoče poslužiti te možnosti. Le odnos je takšen in to dokazuje, da ne gre za en pozitivni odnos, da hočejo to možnost pač okrniti in jo pač zreducirati na čim manjši krog ljudi. Naslednji primer, šolstvo. V zadnjih letih se zelo ponašamo s tem, ponašamo in ponašajo,
Kako raste število prijav k dvojezičnemu pouku, kar je seveda lepo in prav in kar je treba pozdravljati. Ampak zakaj neki je še zmeraj treba otroke prijaviti k dvojezičnemu pouku? Če učni načrt predvideva, da se je treba naučiti italijanščine, francoščine, latinščine, karkoli, potem se morajo dijaki pač tega predmeta naučiti. Samo slovenščina je kot edini jezik na svetu v avstrijskem šolskem sistemu izjema. Celo ustavni zakon imamo, ki predvideva, da če starši tega ne želijo, je učiteljem prepovedano otroka učiti slovensko. To velja samo za slovenščino. Kakšen odnos je to? Zakaj imamo še vedno sistem prijav? Zakaj ni v omenem pasu nekaj samoumevnega, da bi se učili jezik soseda? Četrti primer, potem bom nehal, da ne bom predolg. Otroški vrtci. Vsi pozdravljajo, kako lepo je, da se otroci že čim prej začnejo učiti slovenščine, ker se pač lahko naučijo jezik soseda na igriv način, niti opazijo ne, da kako se to učijo, gre mimo grede, ni naporno, imajo pa nekaj od tega za celo življenje. In vsi ugotavljajo, kako lepo je, da je tako veliko zanimanje, da niti nimamo prostora v teh dvojezičnih otroških vrtcih za vse interesente. Ampak zakaj ne naredimo več dvojezičnih otroških vrtcev? Zakaj nimamo javne dvojezične vrtce? Zakaj ne damo možnost svoje otroke poslati v dvojezični vrtec vsem, ki to hočejo? Pa saj ni težko, treba je samo narediti. Ne naredimo, ker je to še vedno izjema, tista izjema, katero so koroški Slovenci sami ustvarili, sami nekako sfinancirali in ni nobenega interesa, da bi to razširili. Se pravi, ti primeri in še številni drugi dokazujejo negativen odnos. Zdaj, kdo pravi, ja, ta odnos se spreminja? Mislim, treba je biti skeptičen. Korošci moje generacije, se upam staviti najmanj polovica, če ne več, od teh korošcev moje generacije še nikoli ni bila v Ljubljani. Ne pozna Slovenije. To je še v glavah tista meja iz prejšnjega sistema. Na karavankah se konča svet. Poznajo Italijo, poznajo Udine, poznajo Jesolo, Lignano, poznajo Trst. Ampak Jugoslavija je bil tuj sistem, komunistični sistem, pa še za korošce nevaren, ker kaj vas hoče po Sloveniji tudi želo, sem se ne pride. In čeprav je danes čist nek, se vse spremenilo, večina oziroma marsikdo, mislim, da najmanj polovica teh ljudi, kratko malo Slovenije ne pozna. Ne vejo, kaj bi s tem, ker imajo še noto v sebi neko notranjo bojazen. In zdaj, če se zadeve spreminjajo, res se, ne, tega ne tajim. Ampak vprašanje je, če to ni prekasno in če te spremembe, če se ne dogajajo prepočasi. Če hočemo na Koroškem nekaj trajnega narediti za obstoj koroških Slovencev, potem je potreben temeljit preobrat odnosa. Namesto tega temeljitega preobrata pa se dogaja nekaj drugega. Med tem, kar je itak malo, kar nam daje avstrijska manjšinska zaščita in nič, se še vedno iščejo neki kompromisi. Temeljit preobrat zgleda drugače. Zato na koncu samo še par besed k tem, kaj bi lahko tudi od zunaj morda naredili. Tudi v Sloveniji žal včasih opažamo nek določen, specifičen odnos do lastne državnosti, ki ni nič drugačno od avstrijskega ali francoskega, namreč samo pojmovanje kot nacionalna država, dobro, ki pa hkrati pomeni, da priznavam drugim nacionalnim državam, da na svojem področju ravnajo, kakor pač hočejo. Vsaka nacionalna država ima svoj cilj,
poenotiti vse, kar je znotraj njenih meja, in kar je zunaj njenih meja, pa je nebriga.